Ljota, in dobrodošli v novi seriji Zmoreš to s Čečom. Kje sem danes pa štimera? Zamislila sem si, da bomo skupaj tapicirali to posteljo. In sicer iz zavade in vrne pojste bomo naredili eno, ki bo imela dosti več karakterja in naredila bolj mehkejši prostor. Moja vizija je bila povečati vzglavje za zapojstvom. Zato sem najprej preverila, kakšne mere želim za novo vzglavje, vse skup natančno izmerila in pol se odpravila v moj škobacin oziroma v delavnico. Tam sem z potopno žago odžagala, ko je vse potrebne za novo vzglavje. Uporabila sem belo navadno ivrno ploščo debeline 1 cm. Če je bilo prej vzglavje dimenziji 120x80 cm, sem noga ustvarila širine 160 cm in pa višine 1 metra. To je v bistvu tudi en tak easy trik, kako lahko vaša manjša postelja izgleda večja, kot je v resnici. Ti odkrat vrnega pak svečo, odi ti bi sam s tem morjem delo. Dar dobro, če ne moreš, ajde. No, fu, ajde. Zdaj, ko bomo to pa šlo. Naslednji dan sem začela posteljo oblačiti v špužvo. Za vzglavje sem uporabila špužvo debeline 4 cm, medtem ko za posteljni okvir pa debeline 1 cm. Odmerila sem potrebne kose špužve in jo resno dobro zatrdila v okvir postelje z novim električnim spenjalnikom. Kakor vsako novo stvar obožujem ga! Je spenjalnik in žebljalnik, primeren je za gospodinska dela in pa za različne naredi sam projekte. Če imate mogoče namen predelati kakšen star naslonjač, jaz vam povem, tu rabaste. Evo! Pojstla je oblečena v spužvo, zato je bil naslednji korak tapeciranje. Čeprav sem kupila blago, ki ne bi se čistilo z vodo in bilo odporno na madeže, sem se zaradi dizajna postelje odločila, da zašijem prevleko za vzglavje, ki bo imela štrleči rob. Vzglavje je oblečeno in naslednji korak bo ta, da oblečem okvir same postelje. Okvir postelje sem se odločila, da ga ne bom razstavljala, ampak bom kar z enega samega kosa bila pretapicirala posteljo. Če sem pa imela prekratko dolžino za iti okoli naokoli, sem se odločila, da jo v bistvu doštukam in tako naredila ta dvojni šiv. Tole sem rob blaga spodvihala in ga fiksirala v ogrodje za spenjalnikom in tako je ratala tu. Jaz sem zadovoljna z rezultatom, še bolj pa je s tem, zato ker sem pokazala, kako imaš lahko blazinno pojstvo tudi ti. Zdaj pa res lepo uživate moj beli oblak.